Dobro dan vsem, poglejmo, kako se števate ali števati korene, s tem, da si pomagamo z delnim korenjenjem. Torej, na splošno, mi lahko seštejemo ali odštejemo dva korena, samo če sta enaka, iste vrste, tukaj so vsi različni, torej nekdo bi lahko rekel, da ostane vse tako, se ne more narediti nič. Ne, zakaj? Ker te korene lahko delno korenimo. Kaj to pomeni? Moramo napisati, na primer tukaj ta 18, ga napišemo kot produkt dveh števil. Ampak moramo tudi izbrati ta pravi produkt, ker če ne 18, na primer je 3 krat 6. Samo če mi napišemo, upoštevamo, da 18 je 3 krat 6, koren od 18 bi bil koren od 3 krat koren 6. Samo to nam ne pomaga, ker ni točna, ni cela vrednost, ne koren od 3, niti koren od 6. Moramo narediti eno drugo izbiro. Ja, to na splošno ni zmeraj mogoče, samo če si dobite to v kakšni vaji, verjetno se bo dalo, ne? Torej, ta 18 se lahko napiše tudi kot 9 krat 2. In to bi napisali koren od 9 krat koren od 2. Saj zdaj naredimo prav to. Torej, koeficiente tukaj prepišemo. Ta 2 prepišemo. Zdaj, koren 18, 18 je tudi 9 krat 2, koren od 9 krat koren od 2. Minus 48, tukaj lahko, torej moramo v bistvu, katero je bistvo tega? Mi moramo napisati kot produkt, ja, ampak v tem produktu eden od dveh števil se da izračunati točno njegov kvadratni koren, njeno celo število. Tukaj, katero število bomo upoštevali? 16 bo tukaj. 48 je 16 krat 3. Torej, koren od 16 krat koren od 3. Tukaj plus 3 prepišem, koren od 50. 50 je tudi 5 krat 10, samo nam ne pomaga, ker koren od 5, koren od 10 nista celi vrednosti. Tukaj ta prava izbira bo 25 krat 2. Je 50, ne? Koren od 25 krat koren od 2. Plus 2 prepišem, koren od 75, tukaj se zdi težko, ampak imejte dobro v misli, ker to lahko večkrat rabi, večkratnike od 25, 25, 50, 75, 100, 125, 150 in tako naprej. Tukaj, ta 75 je 3 krat 25, torej napišem tukaj, koren od 25 krat koren od 3. Sedaj, koren od 9 je 3. 2 krat 3 je 6. 6 koren od 2. Minus. Koren 16 je 4. Krat koren od 3. Tukaj, koren 25 je 5. 3 krat 5 je 15. Plus 15 koren od 2. Koren 25 je 5. 2 krat 5 je 10. Plus 10 koren od 3. In sedaj lahko seštevamo, ampak ne vse skupaj. Lahko seštevamo med sabo koren od 2 in koren od 3. Imamo 6 koren od 2 plus 15 koren od 2 je 21 koren od 2. Minus 4 koren od 3 plus 10 koren od 3 je plus 6 koren od 3. Ja, sedaj naredimo podobno stvar, ampak z tretjimi koreni, skupnimi koreni. Tam verjetno nam ne pride tako naravno zračunati skupne korene kot pa kvadratne korene. Zato, da si pomagati, si napišemo kube oziroma tretje potence število od 1 do 5, ker ponavadi je dovolj upoštevati te vrednosti, ko delate vaje, vam bo zadosti. X na tretjo. 1 na tretjo je 1. 2 na tretjo, 2 krat 2 krat 2 je 8. 3 na tretjo, 3 krat 3 krat 3, 27. 4 na tretjo, 4 krat 4 krat 4, je 64. 5 na tretjo, 5 krat 5 krat 5 je 125. Ja, in zdaj naredimo eno vajo. Podobno kot prejšnjo, s tretjimi koreni. Tretji koren od 250 minus tretji koren od 16 minus
Tretji koren od 54. Torej, mi moramo napisati ta števila kot produkt enega od teh števil z enim drugim. Ja, bi se lahko šlo naprej, ima tukaj bodo zadosti te. Torej, 250, če opazimo, je dvojno od 125. Torej, tukaj lahko napišemo kot tretji koren od 125 krat tretji koren od 2. Tukaj, tretji koren 16, ne motimo se, ni kvadratni koren 16, ki bi uštije tretji koren 16. Torej, tukaj si pomagamo s tem 8, ne? Je dvojno od 8. Torej, tretji koren od 8 krat tretji koren od 2. Potem, 54 je dvojno 27. Torej, tretji koren od 27 krat tretji koren od 2. Torej, tretji koren od 125, pogledamo tukaj, je 5. Imamo 5 krat tretji koren, kubni koren od 2, minus kubni koren od 8 je 2, 2 krat kubni koren od 2, minus, ta je 3, 3 krat kubni koren od 2, in torej imamo zmeraj kubni koren od 2, lahko se števamo, 5 minus 2 minus 3 je nič. In torej dobimo nič krat kubni koren od 2 in torej je nič, ker nič krat karkoli nas zmeraj nič. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.